To je moja nova knjiga, Kritičarka na drevesu. Je izbor najboljših kritik slovenskih romanov. Te kritike so nastajale eno celo desetletje. Naslov Kritičarka na drevesu sem izbrala, ker je ravno prav hudomušen. Zdi se mi tudi primerna metafora za kritika. Kritik je recimo v krošnji, tisto, kar je na tleh, zelo dobro vidi, malo je vzvišen nad tistim. Tisto, kar je pa gor na nebu, se pa vidi bolj slabo, ker mu pogled zastira listje.